Jaz bom dejansko na začetku nekaj povedal, predvsem o sami knjigi, ali pa kot vzel knjigo za izhodišče, mislim, da je to vredno, na konc konca je bila ta knjiga tudi povod za to današnje srečanje. Nekaj, kar nisem v recenziji napisal, glede na to, da je v zvezi z mano največkrat uporabljen pridevnik zadnje čase bivši, ne? Je treba knjigo pohvaliti, ker je zelo velikimi črkami pisana, tiskana, ne? Tako da mi je dostopno sem generacijama. Kar je pomembno, ne? Jaz sem včasih v eni založbi delal, ker smo bili sami mladinci, kakšni smo bili še skoraj pionirji, pa smo zelo mehni črkan knjigo tiskali in tisto ni v redu. Ne? Tako da, sicer pa bolj resno, ne? Mislim, da je knjiga, vrednost te knjige predvsem v tem, da pokaže v bistvu tisto, kar seveda marsikdo med nami ve, marsikdo pa ne ve ali pa zelo v resnici očita tistim, ki vemo, da tega ne vemo, ne? Namreč že trg ali pa svobodni trg, svobodna družba, družba svobodnih ljudi mora temeljiti na nekih vrednotah. Ne? In tako kot je rekel že rok v vodo, ne? Te vrednote morajo biti v ljudeh samih. Ne? Se pravi, nemogoče je, a ne, ni dovolj, da rečemo, aha, sej rabimo zakone, a ne, ustavo, zakonodajo, pravno državo, sodstvo, tožilstvo, policijo, ki skrbi za to, da se ljudje obnašajo v skladu z zakoni. Preprosto zaradi tega, ker ni mogoče vseh ljudi ves čas nadzirati, a ne, in ali pa tudi ne dovolj dolgo nadzira, dovolj natančno nadzira, da če bi bilo ne vem, etično ali pa moralno obnašanje ljudi, odvisno samo od tega, ali so ustrezno nadzirani in takrat, ko kršijo kakšna pravila, ustrezno sankcionirani, če bi bilo samo od tega odvisno, potem seveda etičnega obnašanja ne bi bilo. Ne? Na koncu konca, če hočete bolj filozofski argument, če si predstavljate družbo, v kateri večina ljudi ni moralna, ne, sama od sebe, kje boste potem našli tistih 10% te ljudi v družbi, ki jih boste dali v policijo, pa v tožilstvo, ki pa bojo toliko moralni, pa bolj moralni od vseh drugih in bojo nadzirali ostale njih še prisilili. A ne? Izkaže se pogosto, a ne? Ko gre neka družba v razkroj, ravno tam v tistih inštitucijah, ki bi morale skrbeti za moralo in etiko, je ta razkroj včasih še hitrejši kot kje drugje. A ne? Tako da, enostavno, zdaj, potem je pa seveda vprašanje, ne, od kje pa te vrednote pridejo od človeka, kaj je pa tisto v ljudeh, ki jih sili v to, da se etično obnašajo, a ne? Drug do drugega, a ne? Predvsem, da se sledijo nekim temeljnim moralnim načelom in to je seveda, potem malo bolj kot odgovorov, lahko je vzgoja, lahko je socializacija, lahko je nek sistem, recimo vrednot, ki so vezane na neko recimo institucionalizirano verovanje, recimo cerkev, ki pač prenaša skrbi za prenos vrednot iz rodov v rodove. To so stavke, ki tudi ekonomistom niso tuji, če boste brali recimo Hayeka, kdaj boste lahko našli pri njemu prav to podarjanje tradicije, prenašanja, običajev in tako naprej. Zdaj, ekonomiji je sicer neka šola, ki govori o tem, da tudi ljudje z nekim racionalnim premislekom lahko pridejo do tega ali pa s ponavljajočimi izkušnjami pridejo do tega, da je neko moralno obnašanje, pospoštovanje pravil tisto, ki je na koncu za vse najbolj koristno. Ne? Ker vse ta premislek je zelo enostaven. Ne? Pač, če si predstavljate kakršnokoli dejavnost, kjer ste odvisni od drugih ljudi, a ne, ali pa morate z drugimi ljudmi sodelovati, bodi si neposredno, bodi si posredno, recimo preko trga, ali kako drugače posredno. Pač, če ne morate računati, da je večina ljudi, na katere boste naleteli, približno moralnih, pa da bo v večini svojih odločitev sledila nekim načelom, potem jim ne morate zaupati. Ne. Sej, ta ideja, da bo, najprej boš spoznal človeka, potem boš pa vedel, mu lahko zaupaš ali ne, to praksi ne funkcionira, zato ker pogosto moramo z ljudmi pač neko pogodbo skleniti, iti v nek dogovor, v neko sodelovanje, preden imamo v njih dovolj izkušen, da bi vedeli, jim lahko zaupamo ali ne. Se pravi, mora to zaupanje temeljiti na nekem prepričanju, da je večina ljudi pač takšnih, da jim lahko v večini primerov zaupamo, če tako rečem.
In potem je se najbolje, da smo tudi sami takšni, a ne, čeprav se včasih ne samo zdi, ampak tudi dejansko zgodijo tisti, ki pa to zaupanje, ki so dovolj cinični, da to zaupanje izkoristijo, pridejo pa pogosto kar dobro skozi. A ne. Ampak, če je takih ljudi manjšina, potem pa lahko rečemo, aha, zato pa rabimo potem delujočo pravno državo, policijo, tožilstvo in tako naprej, da se z njimi ukvarja. Ne. Zdaj, tisto, kar je pri knjigi zanimivo in kar je po moje v Sloveniji za marsikoga težko razumljivo, je prvič že samo to dejstvo, ne, da je v osnovi, da je nekega svobodnega trga tudi, se pravi, so neke vrednote, a ne, oziroma, da brez tega, da ljudje, ki vstopajo na svobodni trg, imajo sami v sebi neke vrednote ali pa neko moralo, ki jo prostovoljno spoštujejo, da brez tega trg ne more funkcionirati. To je misel, ki je zame povsem logična in kot ekonomista, ne, čeprav se nam ekonomistom pogosto, zlasti, če smo zraven še liberalci, očita, da nas pravzaprav vrednote ne zanimajo, je zame to tako izhodično, da se da potem veliko krat sploh pozabiš to omeniti, ker je to ves čas logično, da to tako je. Ne. To je že prva misel, ki je pomembna za Slovenijo, ne, ki je v tej knjigi zelo jasno razložena. Druga stvar, ki pa je pa seveda, da ta knjiga, ne, te vrednote najde v tistem, če mora avtor, ki je seveda, kako se temu reče, katoliški duhovnik, ne, je v bistvu, jih najde v temu, če moram pravi, judovsko-krščansko moralno ali pa družbeno izročilo. A ne. Zdaj, o tem bi lahko polemizirala, ne, cerkev ima kar nekaj zgodovinskih zaslug tudi za koga. Aha, se ne sliši, ne. Ja, ok, morate povedati, a veste. Ja, v glavnem. Ja, skaj, cerkev ima kar nekaj zgodovinskih zaslug tudi za kakšna pobijanja, pa kakšne ne preveč simpatične stvari, a ne. Tudi sama ni, tudi slučajno ne moralno neoporečna inštitucija, tudi danes ne. Ampak, ne, ko pa govorimo o nekih vrednotah, po nekem izročilu, je pa seveda tudi tam to moč najti. Vprašanje, ki bi ga seveda kritiki te knjige takoj postavili, je, a so te vrednote, na katerih temelji liberalno gospodarstvo, ne, se pravi, ne, držanje besede, spoštovanje dogovorov, ne varanje, plačevanje svojih obveznosti do partnerjev, do zaposlenih, do države na koncu koncev, ne. Ampak na koncu koncev. Če so te vrednote, če na teh temelji liberalna ekonomija, liberalno gospodarstvo, ali lahko v tem istem izročilu ali pa v delovanju cerkve danes najdemo tudi vrednote, na katerih temelji liberalna družba. A ne? In potem zelo hitro prijemo do polemik o nekaterih družbenih vprašanjih, kjer so morda, ne da so morda, ampak so kakšni drugi, imajo bolj liberalna ali pa bolj odprta, bolj svobodomiselna stališča, kot jih ima cerkev, recimo vprašanja istospolnih partnerstv in tako naprej. Ampak tudi to se počasi spreminja. Ne? Druga stvar, ki je zelo pomembna v tej knjigi, ne samo v tej knjigi, ampak je v tej knjigi seveda zelo lepo razložena, je pomen lastnine. A ne? To je nekaj, kar se je tudi za Slovenijo zelo pomembno sporočilo. Za ekonomista nič novega, za ljudi, ki poznajo te vrste liberalno čtivo, tudi ne, ampak ta teza, ne, da če ljudje nimajo pravice do lastnine, a ne morejo biti svobodni, je zelo, zelo pomembna. In jo je zelo težko razložiti v eni državi, ki je dala skozi enih 50 let družbe, ki je temeljila na zanikanju lastnine in kjer danes imamo spet zdaj že stranko, ki pravzaprav govori proti lastnini. Ne? In se zdi lastnina nekaj škodljivega. Ne? In te knjige je nekaj primerov, ki pravzaprav mogoče na zelo preprost način prepričajo lahko ljudi. Ne? Ker, ko mi rečemo lastnina, ne, ljudje najprej pomislijo tudi jaz na nekoga, ki je lastnik podjetja, ali pa je lastnik ene velike jadrnice, ali pa kaj takšnega. Se pravi, lastnina na nek način jo v glavi ponovat zelo hitro povežemo z nekim bogatstvom, z nekim premoženjem. A ne? Ampak če si rečete, če nek delavec, ki zasluži 600 evrov, a ne, ni lastnik teh 600 evrov, a ne?
potem si niti osnovne eksistence ne more ustvariti. Ne? Če lahko jutri prije država pa reče, zdaj po teh 600 evrih rabimo še 50, ne? Ali pa nekdo drug pa mu vzame polovico, neko prevaro, ali pa njegov delodajalec mu tega ne izplača, ne? Potem seveda niti najmanjše osnove za svobodo ali pa za neko preživetje ljudje ne morejo imeti. Ne? Se pravi, če nisi lastnik tistega, kar ti zagotavlja preživetje, potem seveda ne moreš preživeti. Ne? Tretja stvar, ne bi šel rad predeleč, to se mi pa zdi pomembno povedati. Ne? V tej knjigi je zelo očitno, da je avtor, ne, ki je, to je tudi zanimivo, prvo poglavje prebrati, on je prvo poglavje autobiografsko na nek način, pač, on pač pove o sebi tisto, kar želi v sebi povedati. In tisto, kar želi v sebi povedati, je to, da je bil pač radikalen levičar, ko je bil zelo mlad, ne? Se je družil z Jane Fonda in z njenim možem, ki je kandidiral za senatorja in tako naprej, so se šli vso to hipijovsko zadevo, nač narobe s tem. Ne? Če bil jaz takrat mlad, bi bil najboljši od hipija, ne? Ampak sem bil še mlajši, tako ni šlo. Ne? V glavnem, Tizogarom pa pove, da je potem pa začel brati ekonomiste, imel enega prijatelja, ki mi je to dal brati in zanimivo, da ekonomisti, ki jih je on bral, ampak na katere se sklicuje, so v veliki večini z izjemo Friedmana, ki ga pa tudi ne omeni toliko velikrat, da bi bilo to nespodobno, skratka, da so ti ekonomisti v glavnem pripadniki tako imenovane avstrijske šole. A ne? Hayek, Schumpeter, Mises. A ne? In zdaj, avstrijska šola ni tista, ki danes prevladuje v ekonomiji, a ne? Ni tista, ki na kateri temelji tako imenovanje in rekovajih neoliberalizem. Čeprav ravno pri avstrijski šoli, veliko teh ljudi tudi so res avstrici, a ne? Najdete ene najboljših zagovorov tržne družbe, pa zakaj je trg funkcionira bolje kot kakšen drug sistem in tako naprej. A ne? Ali tisto, kar je razlika od prevladujoče, recimo neoklasične ekonomije, zelo na kratko, ne, avstrijska šola predvsem gleda gospodarstvo vedno kot nek dinamičen sistem. A ne, se pravi nekaj, kjer se ves čas spreminja. A ne. Medtem, ko pri neoklasiki, a ne, sicer vemo, da se ves čas spreminjajo stvari, ampak vsi modeli, ki so narejeni, ali pa velika večina modelov, ki so narejeni in praktično vsi, ki se uporabljajo recimo ekonomski politiki, so narejeni tako, da iščeš neko ravnovesno stanje. Rečeš, a ne, ko se ponudbe in povpraševanje zaravnata, pride do ravnovesja. Ne. Največji teoretični dosežek, a ne, ravnovesje na vseh trgih krati, pa dokaza, da je to možno in potem imaš nek problem in rečeš, ja, pol je pa razlika samo še v tem, a ne, da neoklasiki verjamejo, da bo trg sam zelo hitro pripeljal stvari nazaj v ravnovesje, medtem, ko recimo kinezijanci pa mislijo, da potrebuješ državo za to, da spostavi ravnovesje, takrat, ko gospodarstvo ni v ravnovesju, potem pa imamo nazaj debato, da država to sploh zna narediti, a ne pa ji lahko zaupamo, da bo to naredila, pa ne bo raje skrbela zase pa za svoje prijatelje, namesto da poskrbi za to, da prije gospodarstvo nazaj v ravnovesje in tako naprej. Medtem, ko če izhajate iz avstrijske šole, pravzaprav je pojem ravnovesja praktično nepomemben tam. A ne. Ves čas, a ne, se dogaja nekaj novega, ta znameniti Schumpeterov pojem kreativne destrukcije oziroma tukaj, kako je že preveden, fajn je preveden v knjigi, no, ustvarjalno uničevanje, nekaj takšnega, ne, se mi zdi, je zelo pomembno. In temelji na podjetništvu, o tem bo verjetno Matej več govoril tudi, a ne, temelji na podjetništvu, zato ker je podjetništvo ljudi, a ne, neko osnovno gonilo gospodarstva in ljudje skozi odkrivajo nekaj novega. Takrat, ko rešujo svoje vsakodnevne probleme, želijo se iti neko gospodarsko dejavnost in tako naprej. A ne. In to je gonilo potem napredka, spreminjanja, včasih tudi kakšne krize, a ne, ki se potem tudi reši. A ne. Zdaj se, če v to zelo zares verjamete, potem dobite ekonomiste, a ne, ki so lahko zelo simpatični ljudem, ki niso ekonomisti. Siriko ni ekonomist, pa je očitno zelo z veseljem bral Hayeka, Schumpetera in tako naprej, zato ker so dostopni nekomu, ki je, ne vem, klasično izobražen, pa družboslovno izobražen, zato ker v glavnem pišejo zgodbe, pa razvijajo teze, argumentirajo na podoben način, kot argumentirajo drugi družboslovci, ne, pri Hayeku, ne vem, če boste kje našli kakšno enačbo, če pa že, pa mogoče zato, ki je mogel daj kakšno nalogo na fakulteti naresti, pa kaj takšnega, ne, ali pa dokazati, da zna, da je kaj objavil, pa tako. Medtem, ko
so pa precej neuporabni, vsaj bili do danes te avstrijske ekonomiste, za tisto, kar ponavadi od ekonomistov pričakujemo. Ne? Če ekonomisto pričakujejo, da pričakujemo, ne? Pričakujete, kakorkoli, da bojo povedali, recimo, kakšna bo naslednje leto gospodarska rast, ali pa kdaj bomo šli iz krize, ali pa ne vem, koliko je velika bančna luknja. Ne? Zdaj, avstrijski ekonomisti so precej neuporabni za te namene, ker enostavno ne vidijo smisla svoje profesije v tem, da za njih je to tehnika, prav, da zna to nekdo zračunati, ampak tle ni neke velike filozofije, ne? Ni družbene vloge ekonomije. In recimo, ne, če vi vprašate avstrijskega ekonomista, katere so pa tiste panoge, ki bojo v Sloveniji v naslednjih 5 letih prosperirale, a ne, ali pa kam ne pa investiramo, a ne, edin pošten odgovor, ki ga on lahko, če izhaja iz svojega prepričanja in svoje doktrine dana, to je reče, da ne ve, a ne, zato ker to vejo podjetniki, ki vsak dan rešujejo probleme in vsak zase ve, kaj je za njega najboljši in potem po neki zapleteni zgodbi interakcij in tako naprej pride do tega, da pač tisto, kar je bolj perspektivno, prevlada in tako naprej in tisto, kar ni perspektivno, se uniči ali pa spremeni in tako. Tako mislim, da je v knjigi, je, njena prednost je, da je preprosto napisana, to ni znanstveno delo v tem smislu, da bi ga zdaj morali prvo študirati, ne. Je knjiga, ki je zelo dostopna, mislim, da je verjetno uporabila avtor za kakšne seminarje tudi in tako. Veliko je teh poglavij, kjer je ta osnovna argumentacija zelo jasno prikazana, tudi s primeri in tako naprej. In mislim, da je lahko zanimivo in poučno branje za marsikoga.